Vox Hermes, študentski podcasti, ki za vas predstavljajo vse o skrbi za zdravje, aktualnih dogodkih in napredkih v medicini. Dobrodošli v našem novem podcastu, v katerem se bomo pogovarjali o petju in zdravju. Glasba je stara skoraj toliko kot človeštvo samo, njen razvoj pa je sledil spreminjanju človeške družbe. Čeprav ljudje glasbo doživljamo in se z njo ukvarjamo na različne načine, je dan danes prav posebne pozornosti deležno petje, se pravi tvorba glasbe preko manipulacije lastnega glasu. V sklopu naslednjih dveh podcastov, ki smo jih pripravili, boste tako petje in njegov vpliv na zdravje lahko pobliže spoznali. V prvem delu bomo s profesorico dr. Ireno Hočevar-Boltežar, specialistko otorinolaringologije, razglabljali o petju z bolj strokovnega stališča, v drugem delu, ki bo izšel nekoliko kasneje, pa se bomo znanim slovenskim glasbenikom, pevcem skupine Midva, Tonetom Kregarjem, pogovarjali o njegovih osebnih izkušnjah glede prepletanja petja in zdravja. Začnimo torej na otorinolaringološki kliniki, kjer smo se pogovarjali z dr. Ireno Hočevar-Boltežar. Veliko krat slišimo, da ima petje blagodejen učinek na naše počutje, naše zdravje, naše telo. Lahko poveste kaj več o tem? Ugotovili so, da predvsem zborovsko petje, petje v zboru, a pa tudi poslušanje zborovskega petja, izrazito blagodejno vpliva. In sicer vpliva na nivo kortizola in tudi na nivo imunoglobulinov v našem telesu, recimo v slini. To pomeni, da takrat, ko poslušamo zborovsko petje ali pa sami pojemo, se izrazito bolje počutimo in tudi naše imunske zmogljivosti se izboljšajo. Ne? To je sprostitev, to je prijetno počutje, to nam da energijo, tako da to je absolutno pozitivno. So tudi mogoče kakšne slabosti pri ukvarjanju s petjem? Seveda so. Vse, kar je preveč, škodi. Konec koncev sta glasilki ravno tako oziroma naše grlo, vokalni trakt, ravno tako del telesa in sami vemo, da če naredimo 300 počepov, bodo kolena otekla in isto je tudi z grlom, z glasilkami. Če pretiravamo, če gremo čez svoje zmogljivosti, potem pride do poškodb. Znani so pevski vozlički, to je posledica poškodbe glasilk na mestu, kjer glasilki pri nihanju, ko mi pojemo, glasilki zanihata oziroma tudi govorimo in na enem mestu najbolj tolčata druga ob drugo. In če je tega udarjanja preveč za preveliko silo, recimo pri glasnem govorjenju, glasnem petju, kričanju, recimo metalci, growling ali nekaj podobnega, pač nastane mehanska poškodba, prvo oteklina, kasneje se to lahko spremeni tudi v kakšno zamejeno benigno spremembo, polip, vozličke, polip, cisto na glasilki, lahko krvavitev se pojavi v glasilko, ker poči žilica zaradi prevelike obremenitve. Se pravi, to so v resnici bolezenska stanja povezana s petjem preko svojih zmožnosti? To so bolezenska stanja povezana z prekomerno rabo ali napačno rabo glasu. Možno je tudi, da pride do težav tudi ob pravilni uporabi, vendar če smo mi v slabši koži. Naprimer, smo prehlajeni, zaradi tega pride do vnetja zgornjih dihal, do vnetja glasilk in taki glasilki prvič sta debelejši, nihata drugače, kot če ne bi bili zadebeljeni. Motorični vzorci kontrole glasu so spremenjeni, to je tako, kot če bi vi poskušali salto delati z nahrbtnikom 10 kg, tisto, kako se odrinete, koliko se morate zavrteti, ne bi več držalo. Podobno je lahko tudi v grlu, ker je večja masa glasilk in se zato motorični vzorci, koliko katera mišica, kdaj se skrči, druga relaksira, se porušijo. No in če v taki fazi, recimo, ko ste vi v neki slabi koži, ob vnetju ali petazga, vendarle ste glasovno obremenjeni, vi zato, da dobite dober glas, začnete preveč napenjati svoje mišice in si utirite napačen motoričen vzorc in ta lahko stane tudi še, ko vnetje izveni in vi ste si utirili funkcionalno glasovno motnjo. To se pravi, imamo tu lahko na eni strani nastanek organske spremembe, bolezenske spremembe, lahko pa samo utiritev napačne funkcije, ki lahko ostane tudi kasneje. Vedno je treba glasovne obremenitve prilagoditi svojim zmogljivostim, to je bistvo vsega. In tako kot ne greste teč, če imate zvit gležan, boste pa tiho, če boste hripali. Kako pa potem to vrstna stanja zdravimo? Vedno poskušamo zdraviti vzrok. Če je vzrok prekomerna glasovna obremenitev,
dobi bolnik navodila. Če je vzrok napačna tehnika, ga pošljemo k kliničnemu logopedu, ki se ukvarja z glasovno terapijo, da skupaj s pacientom najde prav za njega primeren način, kako izboljšati glasovno tehniko. Tu ni nekega recepta, pa delaš cevke, delaš terapijo s cevko ali pa delaš mrmranje, delaš to. Za vsakega pacienta je treba najti tisto, kar je za njega primerno in kar mu največ koristi. Včasih je treba pa tudi kirurgijo uporabiti. Ne? Če je benigna sprememba, recimo polip, ki kljub glasovni terapiji ne gre nazaj, nazaj gre ponovadi samo v 15%, potem je treba pač pod mikroskopom si prikazati glasilki in odrezati polip in omogočati spet normalno stanje. Je kakšna razlika v vplivu ukvarjanja s petjem med otroci in odraslimi? Seveda je. Otroško grlo je še nedozorelo, drugače sestavljeno. Konec koncev, naprimer, ligament, vokalni ligament v glasilki se razvije v odraslo obliko tam med 15 in 16 letom. V dobi pubertete glasilki relativno hitro zrasteta. Vokalni trakt in celotno grlo, torej tudi glasilki. In takrat se motorični vzorci spreminjajo. Zato so pubertetniki veliko krat hripavi, njihov glasovni obseg se zmanjša, prepihovanje se sliši v glasu pri petju, njihove zmogljivosti se zmanjša. Ampak to je samo prehodno obdobje. In zelo pomembno je, da takrat je njihov pevski pedagog previden, če pač pojejo. Včasih so rekli, v puberteti se ne poje. Danes vemo, da to ne drži, ampak mora biti repertoar izrazito prilagojen temu, kar zmore pubertetnik. Ne previsoko, ne prenisko in količina je pomembna, da ga ne utrudi. In na ta način, če bo zelo kontrolirano šel skozi to obdobje, bo hitreje razvil glas in bolje, kot če bi molčal oziroma ne bi pel v času pubertete. Otroško grlo pa sploh še bolj občutljivo in ne smemo pozabiti, da glasilki pri otrocih sta kratki. To se pravi, nihata z večjo frekvenco, večkrat v sekundi butneta skupaj. Zato ima največ vozličkov otroci, fantje, ki so ponovadi bolj agresivni pa glasnejši. In te vozlički praviloma izvenijo. Otrok seveda v vrtcu najglasnejši je največji frajer, se derajo drug čez drugega, zelo odvisno od vzgojiteljice, ali zahteva mir, ali dopušča dretje drug čez drugega. V šoli pa ponovadi ni več izbire, pa učiteljica govori, otroci so pa tiho, večino ure. Ne, in je glasovne uporabe manj. Poleg tega sta glasilke vmes že zrasli in je frekvenca nihanja se zmanjšala. Ne. Otroci se navadijo sami sebe kontrolirati. Potem pride pa puberteta, ko se spet spreminjajo motorični vzorci, pubertetniku je pa pomembno vsak mozolj pa kocina in tudi glas in so pripravljeni nekaj narediti za boljši glas. Ne. Tako da, ja, vsako obdobje ima svoje značilnosti, otroško grlo bolj obremenjeno oziroma bolj ranljivo, v puberteti na nek način spet ranljivo, vendar se da vse speljati. Ko je enkrat grlo dozorelo, pri dekletih tam nekako pri 16, pri fanti kakšno leto, dve kasneje, se lahko začne resno ukvarjanje z glasbo, ampak spet previdno in počasi. Ukvarjanje z glasbo z petjem je tako kot hoja po stopnicah. Čisto vsako stopničko moraš narediti, ne skakati k kenguru čez 3 ali 4, ker se lahko zvališ dol. Kako pa je s tveganjem za razvoj težav pri posamezniku? Je kaj odvisno od treniranosti, od posluha, vrste petja? V glavnem je odvisno od genetike. Kako si narejen? So dobri pevci, ki so dobro narejeni, tako jaz temu rečem, pa nekateri, ki so manj dobro narejeni. Ve se, da če imajo posamezniki manj kolagenih, sidrnih vlaken, ki izhajajo z bazalne membrane, epitela na glasilkah, so bolj nagnjeni k nastanku vozličkov. Pač smo glasovni maratonci, dolgo progaši, srednja progaši in kratko progaši. In taki smo se rodili. Jaz lahko treniram, vsak dan tečem milijon kilometrov, ampak če jaz nimam genske zasnove za svetovnega prvaka, ne bom nikoli uspela. In tako je pri vsaki stvari, tudi pri petju. Če imaš dovolj zmogljivo grlo, boš zmogel tudi velike obremenitve. Seveda tudi tehnika, če se naučiš pravilne tehnike, je zelo pomembna. Ampak še vedno vsa tehnika je samo brušanje finega diamanta, ki si ga mogel pa prinesti na svet. Zelo važno je, da kdor se misli ukvarjati s petjem,
da ne zlorablja svojega glasu za kričanje, šepetanje, oponašanje živali, motorjev. In pa zelo važno je, da ve, kdaj se ustaviti, da si ne naredi škode. Tako kot sem rekla, zvit gležen, ne greš teč. Hripav si, ne govoriš preveč. Raj si si raj kakšen dan tiho. Ali ima posluh kakršnokoli povezavo z grlom? Povezavo z grlom, ja pa ne. V bistvu imamo dve vrsti posluha. Eno je posluh za ločevanje tonov med sabo, drugo pa je, da znamo, tu pa je povezava z grlom, da znamo mi ta ton tudi proizvesti. So ljudje, ki odlično slišijo spremembe, razlike v tonih, v petju in tako dalje, vendar sami tega ne znajo proizvesti. Mislim, da je tukaj tudi vaja in čista tehnika zraven. Ne? Tako da, če pa nimaš posluha, ne, pa v bistvu težje kontroliraš sam sebe. In tisti, ki nimajo posluha, pa vendarle poskušajo nekaj pet, ima večje šanse, da zaradi te slabše kontrole si naredijo škodo. Kako pa glas pravzaprav sploh nastane? Ko se mi odločimo, da bomo govorili ali petli, najprej globje vdahnemo. To je fonacijski volumen, vdahnemo praviloma skozi usta in ponovadi ta fonacijski volumen od ženska, pri ženskah od 40 do 70, pri moških 50 do 80% vitalne kapacitete. Potem glasilki primaknemo in začne se izdih, zrak se nabira pod glasilkama, subglotisen tlak narašča. In ko subglotisen tlak premaga odpor, ki ga nudita glasilki zaradi lastnosti svojih tkiv in pa aktivne napetosti musculus vocalisa, zanihata navzgor. Nastane špranja, skozi katero udere tok zraka in zaradi tega hitrega toka in Bernoulljevega efekta nastane podtlak, ki dobesedno posesa glasilki spet skupaj. Subglotisen tlak narašča, zanihata navzgor, tok steče vmes in spet ta podtlak jo posesa skupaj. Na ta način nastane nihanje glasilk. Ampak to je ena frekvenca. Tisto, kar pa mi slišimo kot glas, kot naš govor, je pa oblikovanje te temeljne frekvence v ustih, žrelu, tudi nosu, nosni votlini. To je pa odvisno, kako široko, prostorno, oblikovano imamo to cev. Ali zapremo mehko nebo proti zadnji steni žrela, ali vključimo nos ali ne, kako postavimo jezik, kako ali našobimo ustnice ali ne. Vse to vpliva na frekvence, ki se v vokalnem traktu ojačijo in vpliva na prvič, recimo, samoglasnika, ali jih lahko tvorimo, in pa na kakovost glasu. Kaj lahko pevci sami naredijo za zdravje grla? So kakšni čaji, kaj podobnega? Mislim, tudi čaji so, ker konc konec je zelo pomembno, da so pevci dobro hidrirani. Ne? Temu skrb za glas rečemo tudi glasovna higiena, ne? Z drugim izrazom. In kaj lahko naredijo, upoštevajo pravila skrbi za glas. To se pravi, nikoli iti čez svoje zmogljivosti, pri petju, da stojijo vzravnano, ne, ali kvečem sedijo vzravnano, ne pod nekimi čudnimi koti, sklonjeni in tako dalje, ker potem ne morejo kontrolirati izdiha, da ne kričijo, ne šepetajo, ponašajo živali in motorjev, da se zaogibajo hrane, ki lahko povzroča gastroezofagalni refluks, zlasti zvečer zadnje dve uri pred spanjem, da ne jejo, da pri komunikaciji na razdalje uporabljajo zvočna pomagala, recimo vzgojiteljica, ki poje vsak vikend še z bendom, je zelo pomembno, da se ne bo drla zunaj na otroke pazi, ampak bo imela rajši en tamburin ali kaj takega, da bo, ali pa piščalka v končni fazi, da bo zvonček, da bo otroke poklicala. To so te osnovna pravila in pa dovolj spanja. To tudi mora biti, če hočemo imeti dober glas. Paziti na sebe, zdravo živeti, z eno besedo, zdravo živeti in poznati svoje zmogljivosti. Kakšni so tisti simptomi, na katere morajo biti pozorni, pri katerih bi vi priporočali obisk zdravnika, na primer? Vsaka hripavost, ki traja več kot 3 ali 4 tedne, ponavadi že je vzrok za obisk pri zdravniku. Ok, če smo prehlajeni, evidentno teče z nosa, boli žrelo, pa zraven hripavo, pa kašljamo, to je verjetno virusni infekt. Ampak tudi virusni infekt se ponovadi tja v enih 3-4 tednih pozdravi. Če traja dlje, ali je en protrahiran infekt, ali pa je morda posledica kašljanja, ko tudi udarjamo z glasilkami skupaj, nastanek nečesa na glasilkah, potem se pa treba pokazati.
Torej, za pevce je važno, da znajo prisluhniti svojemu telesu, da se znajo opazovati, da znajo slišati in začutiti, da kaj ni v redu. Včasih se v glasu ne sliši še, ampak pevc čuti, da poje z naporom. To pomeni, da nekaj ni v redu. On čuti, da spreminja tehniko, da se mora bolj napenjati. Takrat je treba se ustaviti, ne iti čez mero, in če se to še vedno, kljub glasovnemu relativnemu počitku, krajšemo ne izboljša, se pride pokazati. Če gre za kakšno funkcionalno glasovno motnjo ali celo organsko glasovno motnjo, samo glasovni počitek ne bo pomagal. Čim je narobe tehnika, je treba tehniko spremeniti. Tako da tisto, ja, boš pa tih 3 dni pa bo. Ja, pomaga, če je bila preobremenitev in je edem glasilk za tega, ker si se drl, ker si šel v disko recimo svojo družbo. Ja, bo pomagal, če se bo 3 dni, boš tiho, pa boš spet v redu. Ampak če še čez 14 dni ne boš v redu, pojdi se pokazati, če veš, da si imel glasovno zlorabo pred tem. Ne? Tako da ja, zdravo življenje, pa zdrava kmečka pamet, na to veliko krat pozabljamo. Zdaj na televiziji pa na internetu se pogosto pojavlja pitje surovih jajc kot koristno za pevce. Je kaj na tem ali? Veste, vse te zadeve, ne, ki jih priporočajo, imajo vedno zrnce resnice v sebi. Ne? Ampak je pač ena stvar, v katero pevc verjame. Ne? Eno je resničen učinek, recimo pitje surovih jajc, bi jaz lahko razumela, da če imaš težave s kislino, pa surovo jajce popiješ, pa da ti to nekako veže kislino, tukaj bi jaz recimo to povezavo našla. Potem vem, da en igralec je vedno rekel, jaz pa pred nastopom suhe slive žvečem. Ja, ena od metod za sproščanje vokalnega trakta je žvečilna metoda. Ne? Ja, on ima pač suhe slive, ne? Ampak v bistvu on za to žvečilno metodo sprošča svoj vokalni trakt. Ne? Naprimer to. Potem je pa drugi del, je pa ta placebo efekt, ne? Psihičen efekt. Če jaz verjamem, da če stojim na levi nogi, pa imam pavc od desne roke na čelu, pa da bo boljši glas, pa mi bo pomagalo. Če jaz to res verjamem. Ne? To je pa ta placebo efekt, za katerega vemo, da obstaja in nam dejansko pomaga. Ne? Mislim, če verjameš v to, ti pomaga. Tako da ja, jaz nimam nič proti tem raznim fintam, ki jih imajo oziroma receptom, kaj je za dober glas. Treba sam preveriti, da ne škodi. Včasih so pa res zelo bizarne zadeve. Ne? Tako. Naj se vam zahvalim za zelo zanimiv pogovor. Za danes je to vse, vabimo pa vas, da se nam pridružite tudi v naslednjem podcastu, kjer bo z nami, kot rečeno, frontman skupine Midva, Tone Kregar, ki nam bo povedal o svojih izkušnjah o vplivu petja na zdravje. Če se boste med čakanjem na naslednji video dolgočasili, pa vas vabimo, da si pogledate tudi druge videe na našem kanalu, do njih lahko dostopate prek linkov v opisu. Super bi bilo, da tudi podprete naš kanal s tem, da lajkate in šerate video in se na kanal naročite, s tem pa našemu projektu omogočite delovanje tudi v prihodnosti. Hvala vam za ogled, se vidimo naslednjič.